V berilo in v evangelijo najprej Jezus pravi, naj verujemo. Potem pa tudi seveda naj oznanjamo. Apostol Pavel v pismu Rimljanom pravi, če boš veroval in če boš izpovedoval z usti svojo vero. Kdaj boš res rešen? Rešen v kakem pomenu besede. Tudi Jezus pravi v evangeliju, da se bo tisto, kar se potihem govori med ljudmi, moralo enkrat razodeti. In to je seveda njegovo sporočilo. In zato oznanjamo, in to je tisti naš krščanski poklic. Ampak hkrati pa Jezus zelo močno, da se lahko opazili, poudarja, da če hočemo biti dobri oznanjevalci, potem moramo premagati v sebi strah. Ampak Jezus je svoj strah premagal in želi, da bi ga premagali tudi mi po njegovem zgledu. In kako je lahko Jezus premagal svoj strah? Tako da se je spomnil, da je Bog njegov oče, da ga ima Bog neskončno rad. In da tudi tista preizkušnja, ki ga čaka, ni dokaz proti temu, da bi ga oče ne imel rad. Oče ga ima neskončno rad in zato je lahko rekel, oče, v tvoje roke izročam svojo dušo na križu in na Oljski gor je rekel, zgodi se tvoja volja. In to prijateljstvo, ta ljubezen do očeta je bila tista sila, ki mu je pomagala, da je premagal strah. In torej, kaj nam ostane, da premagamo strah? Velika ljubezen. Svetopismo pravi, zopet svetopismo, apostol Janez, v strahu ni v ljubezni. Ljubezen premaga strah. Jezus je imel rad svojega očeta, Jezus je imel rad nas ljudi, in zato je ta ljubezen bila močnejša, kakor strah, ki ga je čutil pred koncem, pred grozno smrtjo, ki ga je čakala na križu. In tako bomo tudi mi lahko premagali vse vrste strahov, če bomo imeli radi Boga. Če bo Jezus res naš prijatelj, tako velik prijatelj, da nam ne bo težko reči, Jezus je moj prijatelj. Nič me ni mal, kaj vi rečete, tudi če me imate za belo bramo, zato ker hodim v cirkev, Jezus je moj prijatelj in tega prijatelja jaz ne bom zatajil. Če bomo imeli v sebi tako močno ljubezen, bomo lahko premagali vse strahove. In Jezus v današnjem evangeliju poudarja še eno misel, ki se mi zdi zelo zanimiva in verjetno ste jo tudi vi opazili. Jezus govori tam o vrabcih in hoče reči, Bog skrbi za vse, kar je na svetu, ampak za nas ljudi pa skrbi neprimerno bolj. In njegova ljubezen je veliko večja do nas, do vsakega izmed nas. To je edina brezpogojna ljubezen. Ljubezen, ker nas ima rad zato, ker nas ne potrebuje, ljubezen, ki ni zainteresirana. Kakršnikoli smo že in tudi, če kdaj kaj narobe naredimo, Bog nas ima še vedno rad. In ta ljubezen je tista osnova, ki nam daje zaupanje v življenju. In Jezus pravi, ne bojte se, če tisti, ki lahko umorijo telo, duše pa ne morejo umoriti. Tudi to je izredna pomembna misel. Kaj hoče Jezus s tem reči? Imeti telo, telo imamo. In seveda telo lahko izgubimo, lahko izgubim roko, lahko izgubim še tisoč drugih stvari. Lahko izgubim imetje, lahko izgubim službo, lahko izgubim položaj, lahko izgubim sloves in tako naprej. Vse, kar imamo, lahko izgubimo. Tudi zdravje žal lahko izgubimo, delo lahko izgubimo. Ampak kljub temu, da lahko v življenju veliko stvari izgubimo, ene stvari pa ne moremo izgubiti.
tisto, kar smo. Ne tisto, kar imamo, ampak tisto, kar smo. Če sem jaz plemenit človek, plemenitosti mi ne more nihče vzeti, nihče ukrasti. Če sem pošten človek, resnicoljuben, dober človek, svetniški človek, če imam rad ljudi, če imam ljubezen, tega mi pa ne more nihče vzeti. Tega ne morem zgubiti. In to Jezus podarja, ko pravi, bojte se tistih, ki vam lahko ukradejo, ki vam lahko vzamejo z vašim pristankom seveda. To, kar ste, dobri, plemeniti, pošteni ljudje, ki imate radi Boga in svojega bližnjega. To je tisto, kar tudi lahko sicer izgubimo, ampak nam tega nihče ne more ugrabiti, to zgubimo, če sami na to pristanemo. Če pa na to ne pristanemo, pa to ostane naše. To smo mi. Lahko izgubim, kar imam, ne morem pa izgubiti, kar sem. Lahko izgubim tudi dežnik. Da se bo tisto, kar se potihem govori med ljudmi, moralo enkrat razodeti. In to je seveda njegovo sporočilo. In zato oznanjamo, in to je tisti naš krščanski poklic. Če hočemo biti dobri oznanjevalci, potem moramo premagati v sebi strah. Ampak Jezus je svoj strah premagal in želi, da bi ga premagali tudi mi. In torej, kaj nam ostane, da premagamo strah? Velika ljubezen. Ljubezen premaga strah.